rada vidim dobre moške. Ste že bili kdaj uklenjeni? Hvala Bogu, da ne. Ne? Sem slišala, da me tukaj čaka nekaj otrok, ki so zelo nestrpni in čakajo mamo. O, super. In vam prinesla... Kaj? Kremšni del. Tako se to dela. Ali veste, da sva midva že skupaj nekaj zrolala? Vi ste bili zelo neprespani, ker ste res dobili je, ja, malo pred tem dojenčka, koliko res vem. Res je, ja. Ja, in tam sva skupaj rolala CD-je. A kdaj gledate pornografijo na službenem računalniku? Ne, tudi na domačem ne. Martino Lulček je kot metulček. Zakaj ne moram več od tebe nazaj? Mala. Nymphomanka, ona dva pa vesta, ja, ona dva pa vesta. Pičla me je bolj kot pič. Komar. Komar. Piše radiator gor, to je njegov najbolj nesmiselen nakup. Ja, pravijo, da če poceni kupuješ, je to lahko precej dražje. Ja, pa v tem primeru... Uno tapkanje, ki smo ga imeli v šoli, ja. Preizkus, ja, široko na sredino, pa pa greš levo desno. To bilo že skoraj pred 50 leti, ko sem bila prvakinja v šoli v tem. V tem tapkanju. Ja, danes sem pa pustila vašemu kandidatu. Tako se vedno zdaj. Pri tapkanju zmaga, jaz bom pa raje na volitvah. Če bom predsednica države, vam bom podelila priznanje za zasluge za državljane. Zato, ker krajšate čakalne vrste in skrbite za zdravje. Zjutraj, ko je bila gneča, ker je bila prometna nesreča, so čakalne vrste, ne, kolone in takrat poslušajo vas in laže to prenašajo, pa še nasmejejo se ljudje in drugi dan ni treba iti zdravnikom. Jaz imam občutek, da nam nekam zdaj lezete, tako da bom jaz prekinil malo tole debato. Denis Audit Show predstavlja Audicija za predsednika Slovenije. Več pa lahko slišite na radio1.si.